spoštovane kolegice, kolegi, prijatelji. Tale današnji dogodek je namenjen spominu na obletnico ustanovitve Slovenske demokratične zveze 11. januarja 1989. leta. Najprej samo eno mehno zgodovinsko fusnoto. Slovenska demokratična zveza je bila ustanovljena, predno je padel Berlinski zid. In je bila sama po sebi seveda posledica dogajanja v Evropi, od stvari, ki so se dogajale, recimo od Helsinške sklepne listine naprej, na Poljskem, na Češkem, spomnite se listine 77, spomnite se solidarnosti papeža Janeza Pavla in tako naprej. Te stvari so pač vodile ena k drugi. Prišlo je do sodelovanja več, tako rečem, slojev, več različnih, različno prepričanih politikov, aktivistov, ljudi dobrih namenov. Čas, ko se je stvar do konca skuhala, je bil čas poletja 1988 in eden od protagonistov tega poletja stoji tukaj z nami, pred vami. Gre za znameniti vojaški proces pri četverici leta 1988. Takrat je bila že ustanovljena Slovenska kmečka zveza, potem pa smo imeli tisti znameniti zbor kulturnikov v Cankarjevem domu, ki je tudi sprejel določena stališča, protestne izjave v zvezi s sojenjem pred vojaškim sodiščem. Nakar smo se povezali za nami ustanovljena Socialdemokratska zveza Slovenije, seveda Slovenska kmečka zveza, potem krščanska stranka, oziroma najprej krščansko socialno gibanje, potem krščanski demokrati, smo se povezali in prišlo je do demosa, prišlo je do prvih volitev z vsemi komplikacijami, z vsemi težavami, z vsemi nasprotovanji in tako naprej. In kot veste, je potem, ko je bila postavljena prva vlada, prva demokratična vlada v Sloveniji, je malo zatem prišlo do plebiscita, potem do sedaj razglasitve neodvisnosti, do mednarodnega priznanja in tako naprej. Plebiscit je bil pravzaprav plebiscit o ustanovitvi prve republike. SDZ, Slovenska demokratična zveza, katere član je bil takrat poleg mene seveda tudi Janez Janša in član vodstva tiste zveze, je prispevala, da tako rečem, k nastanku prve Slovenske republike. Prva Slovenska republika je, da tako rečem, nastala istočasno, brez zamud, z drugimi demokratičnimi državami v Evropi. Nastala je na podoben način kot druge demokratične države v Evropi, spomnite se Litve, Latvije, Estonije, so tudi Hrvaške, da ne govorimo poljski in češki in madžarski. Takrat je Slovenija ujela korak z drugimi evropskimi gibanji in na vse zadnje, ko smo videli z delovanjem nove demokratične vlade, tudi korak z razvitejšim delom Evrope. Ko človek takole pogleda nazaj, da je tega 22 let, seveda je ponosen in vesel. Najbrž smo vsi skupaj veseli, da smo preživeli ta čas. To ni bil kratek čas. Po drugi strani pa smo seveda nekoliko žalostni za tega, ker vidimo, kako je ta prva republika prav prišla do nekih svojih meja in kako
kako je prišlo do nekakšnega sovražnega prevzema te prve republike. Ne smemo pozabiti, da prve republike brez Demosa, brez SDZ-ja, brez ljudi, ki so v tistih časih precej tvegali, ne bi bilo neodvisne Slovenije. Brez SDZ-ja, brez socialdemokratske zveze, brez Demosa, brez tiste prve vlade, kakor se je že opotekala tu pa tam, ne bi bilo neodvisne Slovenije, ne bi bilo moderne Slovenije. In to, da se je danes, da tako rečem, ta podoba moderne in uspešne Slovenije nekoliko osula, seveda tisti, ki smo k temu prispevali v začetku, nismo krivi, ampak želimo pa si, da bi ne samo ta spomin, ampak da bi tisto, kar je ta prva republika vsebovala, ostalo živo med Slovenci. Jaz upam, da bomo prihodnje leto in prihodnja leta še kdaj skupaj in še kdaj imeli priložnost govoriti o bodi si Slovenski demokratični zvezi, bodi si o Demosu, bodi si o Slovenski pomladi, bodi si o prvi republiki, morda celo o drugi republiki. Hvala lepa. Lepo pozdrav sem skupaj. Slovenija bo letos praznovala 20. obletnico svojega nastanka, svoje državnosti. Danes pa se spominjamo enega od dogodkov, ki je omogočil, da je Slovenija razglasila svojo neodvisnost in spostavila svojo lastno državnost. Kot je dejal že njen prvi predsednik, gre za 22. obletnico ustanovitve Slovenske demokratične zveze. Naslednje leto oziroma naslednji mesec bomo praznovali tudi 22. obletnico ustanovitve Socialdemokratske zveze Slovenije. Tako Socialdemokratska zveza Slovenije kot Slovenska demokratična zveza sta dve zgodovinski, pravni in politični predhodnici sedanje Slovenske demokratske stranke. In tako kot sta bili pred 22 leti, ko sta nastajali in kasneje, ko je nastal Demos, obeti zvezi skupaj z drugimi strankami Demosa neko razvojno, intelektualno, napredno jedro takratne slovenske politike, tako ima oziroma skuša igrati podobno vlogo danes tudi Slovenska demokratska stranka. Ampak prej najprej rečem nekaj o tem. Dovolite dva stavka o tistih časih pred 22 leti, za katere danes še posebej med generacijami, ki tega niso neposredno doživele, vladajo nekakšno posplošeno vedenje ali pa včasih tudi povsem napačne predstave. Te napačne predstave se velikokrat odražajo v nekem prepričanju, kot da je v Sloveniji prišlo do neke velike otoplitve in demokratizacije in na tem humusu so potem šele nastale nove demokratične stranke in izpeljale volitve. Temu seveda ni bilo tako. Tajanje režima je šlo počasi. Slovenija tukaj ni bila zamudnica, kot se vidi iz tega, kar je povedal dr. Dimitrij Rupel in kar je razvidno tudi iz te kronologije, ki ste jo dobili. Ni bila zamudnica pri tej pomladi narodov ali pa pomladi pred ponovno združitvijo Evrope. Bila je tako po datumih, kot tudi po sami vsebini teh pobud sopotnica, sokreatorka teh sprememb. Nekatere inicijative so v Sloveniji nastajale hkrati z inicijativami na Poljskem, kjer se je delno dejansko orala ledina svobode demokratičnega sindikalnega organiziranja in tudi prvih delno svobodnih volitev. V Sloveniji so se pobude za samostojnost, za demokratizacijo, za oblikovanje in uresničenje nekega modernega nacionalnega programa pojavile hkrati z pobudami za ustanovitev nove revije, ki je potem v 57. številki to tudi na teoretski ravni udejanila.
Prišlo je do tako imenovane pisateljske ustave, kjer je bila dejansko, kjer so bili dejansko položeni temelji za to prvo republiko. Sedanja slovenska ustava oziroma slovenska ustava, ki je bila sprejeta potem decembra leta 1991, je v svojem bistvu povzetek ali pa gradivo, ki je nastalo na temelju tako imenovane pisateljske ustave. In ljudje, ki so sokreirali ta dogajanja, so kasneje tudi odigrali ključno vlogo v pripravah na plebiscit, izvedbo plebiscita, osamosvojitev, obrambo Slovenije in v uspešnem boju za mednarodno priznanje. Ampak, da zelo ilustriram to dejstvo, da seveda ni prišlo kar do neke spremembe režima in da je to potem omogočilo ustanovitev novih demokratičnih strank, ampak da so ravno te ustanovitve in da so ravno ta dejanja, ki so našteta in tudi napisana v tej kronologiji, privedla do te spremembe, ilustrira tudi zgodovina Slovenske demokratične zveze. Ne. Takrat, ko je bil ta ustanovni sestanek v Cankarjevem domu, je bil silen pritisk na to, da bi organizacija delovala znotraj takratne družbeno-politične krovne režimske organizacije Socialistične zveze. Bili so velikanski pritiski, da bi se nastanek teh novih strank in iniciativ ukalupil v takratne obstoječe strukture, tako da je bilo vse skupaj obvladljivo. In kadar se seveda ni bilo, kadar je režim tukaj naletel na odpore, je tudi sam pokazal določeno stopnjo represije. Jaz sem bil takrat na kongresu izvoljen vodstvo Slovenske demokratične zveze, potem za podpredsednika Slovenske demokratične zveze, ampak to takratnim oblastem ni predstavljalo nič, morda kvečen dodatni motiv, da so me maja istega leta, se pravi 1989, poslali v zapor na Dob. In čeprav sem bil obsojen na leto in pol, kar je bila kazen, ki je omogočalo služenje v vsaj delno odprtem tipu zapora, so me dali v najstrožji režim, v trakt z takrat najbolj razpitim slovenskim kriminalcem Metodom Tropcem. In kot pogoj za premestitev v odprti tip zapora sem moral podpisati izjavo, da ne bom javno nastopil. Oziroma so mi ponudili v podpis izjavo, da pač ne bom javno nastopil, ne glede na politično funkcijo, ki sem imel takrat Slovenske demokratične zveze. Sedaj so šli dogodki naprej, nastajale so tudi nove nadaljne demokratične zveze in teda režim je bil prisiljen se bolj popuščati. Ne. Ne zdrži pa ta teza, ki je danes, nažalost, najdemo tudi v kakšnih zgodovinskih učbenikih, pa v nekaterih knjižnih izdajah ljudi, ki so takrat nasprotovali tako demokratizaciji kot osamosvojitvi, zdaj pa pišejo knjige o tem obdobju, da je takrat na edino dovoljena komunistična stranka pač se stopila z oblasti in ob tem se stopu dovolila tudi vse te postopke demokratizacije. Bil je zelo trd proces, pač nekateri so ga ali pa smo ga občudili tudi na lastni koži. Tudi mnogi vaši kolegi, ki so bili takrat v novinarskem poklicu, so morali tudi ob zapisih, oziroma so ob zapisih, recimo z ustanovnega sestanka Slovenske demokratične zveze, doživljali cenzuro, spremenili so jim naslove, podnaslove, članke. Še dolgo časa nekako nismo uspeli, se spomnim, sprav to javnost, da je bil sploh so izvoljen v vodstvo Slovenske demokratične zveze. Ne. Skratka, neke takšne osnovne informacije so bile zanikane slovenske javnosti. Kot obljubljeno na začetku, zdaj še primerjava. Te primerjave med nekdanjimi in sedanjimi časi so sploh aktualne v zadnjih dneh. Tako kot je bilo v času nastanka Slovenske demokratične zveze, Socialdemokratske zveze Slovenije, Slovenske kmečke zveze in nekaterih drugih takratnih alternativnih gibanj, zvez in strank, tako kot je takrat obstajalo neko intelektualno jedro, ki je oblikovalo nacionalni program
izdan v glavnem v okviru 57. številke nove revije, tako kot je takrat obstajalo neko jedro, ki je pripravilo teze za novo slovensko ustavo, kjer ne Jugoslavija, ne socializem nista bila več omenjena. Ni bilo nobene polemike s temi predmodernimi strukturami in pojavi, je pa v pisateljski ustavi temelj za to, kar je danes slovenska državnost. Ne. Skratka, tako kot je takrat obstajalo neko jedro, obstaja tudi danes. V okviru Slovenske demokratske stranke, ki je pravna, politična in tudi moralna naslednica Slovenske demokratične zveze in Socialdemokratske zveze Slovenije, jedro, ki pripravlja rešitve za situacijo, v kateri je danes Slovenija. V okviru našega strokovnega sveta nastajajo programi za naslednji mandat, ne glede na to, kdaj se bo začel. Nastaja bo tudi besedilo nove slovenske ustave za drugo republiko, v okviru katerega bodo postavljeni oziroma predlagani novi temelji za ključne spremembe, ki jih Slovenija potrebuje. 20 oziroma 22 let, če štejemo zdaj čas od nastanka Slovenske demokratične zveze, je pokazal, kaj od teh pričakovanj, ki smo jih takrat imeli, je bilo uresničeno, koliko od priložnosti, ki so se ponudile spotoma, je bilo uresničenih. Danes vemo, kaj od teh pričakovanj je bila iluzija, oziroma so bile iluzije in kaj je bilo realno. Vemo tudi, kako se je v tem času spremenil svet in dejansko je čas za dograditev temelje družbene pogodbe Slovencev, ki se je reče ustava, in predlogi za to nastajajo. Smo odprti tudi za vse druge predloge z katerekoli strani. Bilo bi dobro, da bi prišlo tudi tukaj do tekmovanja, vendar pa do tekmovanja v smislu tega, kako naprej. Ne pa tekmovanje v smislu tega, kako ohraniti obstoječe. Ker to, kar imamo, se je stekalo. Vemo, kaj je bilo najdeno dovolj težko, vemo, kaj je bilo najdeno prelahko. In to temu, kar je bilo najdeno prelahko, je treba dati dodatno težo. Skratka, ti programi nastajajo. Tisti, ki se morda spominjate iz neposrednih izkušenj tega intelektualnega vrvenja pred 22 leti, teh inicijativ, ki so se takrat pojavljale, teh programov, ki so nastajali, teh pobud o tem, kako naj se uredi slovenska prihodnost. Smo se strinjali z mano, če rečem, da neko takšno vrvenje, neko takšno tekmovalnost v smislu pozitivnih predlogov glede prihodnosti potrebujemo tudi zdaj. In Slovenska demokratska stranka namerava sprožiti ta proces, že v naslednjih tednih zaključujemo z analizo stanja in pripravljajo se novi programi, vključno z predlogom za novo slovensko ustavo. Hvala lepa. Če so vaše vprašanja na omenjeno temo, izvolite, za druge teme bodo pa na bolj druge priložnosti. Naša oblavi čistenika demokracija. Pred 20 leti, ko je prišlo do teh pobude za plebiscit, sem se najprej govorila o referendumu o novi ustavi, pa takrat potem prevladala odločitev za plebiscit, ker ni bila tudi zagotovljena dvotretjinska večina za sprejem ustave, ki bi se tlakovala novo slovensko državo. Menite, da boste zdaj dobili lahko dve tretjine za glasov v parlamentu za sprejem te nove ustave? Torej, ko okolične dozorijo in če so pravi predlogi takrat na mizi, saj zgodovina tako kaže, ne, tudi iz tega obdobja, ki ga omenjate, potem smo običajno Slovenci sposobni stopiti skupaj in sprejeti pametne odločitve. Včasih pa prije do tega, da čas dozori, na mizi ni pametnih predlogov in ni ničesar, okrog česar se lahko stopi skupaj. Ne. Zaradi tega je treba določene rešitve pripravljati naprej. Ko je Nova revija izdala v okviru 57. številke program za demokratično in samostojno Slovenijo z dokaj natančno razdelavo po različnih področjih, je takratni predsednik Centralnega komiteja gospod Kučan dejal, da bodo naredili vse, da se to ne uresniči.
oblast je preko njega takrat povedala, da bodo naredili vse, da se to ne uresniči. Čez 3 oziroma 4 leta se je to uresničilo. Pa takrat, ko je nova revija išla z tem nacionalnim programom, v Sloveniji ni bilo veliko ljudi, ki bi verjeli, da je to možno v času njihovega življenja. Torej, ravno ta zgodovinska izkušnja Slovencev kaže na to, da smo zgubljali takrat, kada smo sedeli križem rok, ne? Da smo bili na nivoju zgodovinskih zahtev takrat, kada se je delalo za prihodnost. Barbara, želim po TV. Kakšna pa ne bi bila ta druga ustava? Kakšne spremembe, že lahko napoveste? Mislite, ustava za drugo republiko? Ja. To verjetno na podlagi teh 10 točk, ste jih predstavili, zdaj že mislim, da bo koliko skoraj Maja bo 2 leti, odkar smo ja. Dali to inicijativo in od takrat naprej poteka delo, delo na tem tekstu. Je verjetno še kakšno dodatno glede na analizo in glede na predloge, ki so bile, glede na razprave, ki jih je organiziral inštitut Jožeta Pučnika. Na katerih področjih pati dodatno? O tem ste pravočasno seznani. Računamo, da bo pač v naslednjih mesecih prišel do prvih predlogov in računamo, da bo končen tekst za naše strani, ponujen v resno razpravo, natančno na 20. obletnico sprejete prve ustave, se pravi decembra letos. Hvala. Hvala vam.